Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli v oddaji Klepet ob kavi. Danes pomembne informacije za vse starše, babice, dedke, ome, nonje in none. Seveda, tematika vnuki oziroma naši otroci, ki so v sodobnem svetu izpostavljeni sevanju, ki pa je vse prej kot nedolžno. Francija, Rusija, Belgija, Indija, Velika Britanija in druge države sprejemajo previdnostne ukrepe in zmanjšujejo oziroma prepovedujejo uporabo mobitelov otrokom in uporabo brezžičnega interneta v prostorih namenjenih otrokom. Ukinjajo Wi-Fi tudi v vrtcih in drugod. Ogromno je dokazov, da brezžična sevanja povzročajo veliko tveganja za zdravje, sploh pa v času nosečnosti in zgodnega otroštva. Poglejmo tole. Medtem ko je leta 1990 imelo 0% otrok mlajših od 4 let dostop do mobilnih naprav, ima zdaj več kot 97% otrok do teh naprav dostop. Poleg tega možgani majhnega otroka absorbirajo od 2 do 10-krat več sevanja kot možgani odraslega človeka, ki so izpostavljeni istemu sevanju. Halo, razumete, da je to velik problem? Da je to naslednja zdravstvena katastrofa? Najmanj, kar lahko naredite, je, da ustvarite distanco, torej neko razdaljo od naprave, da ne odlagate naprav v naročje, nimate telefona v spalnici, uporabljate zvočnik, slušalke. Je pa v Sloveniji moč dobiti tudi zaščitne odeje, sploh nujne za nosečnice in majhne otroke, pa tudi kape in spodnice za moške, ki jih testirate kar sami in imate takoj dokaz, da to res deluje. Zaščitite se. Če tudi sevanja ne vidite, je škodljivo. Znanstveno dokazano. Tako te problematike se zaveda tudi mamica, zelo znana in poznana mamica Iris Mulej, svojo hčerko Izabelo. Živita torej, pretežno živijo z družino v Črni gori oziroma v Budvi, odkoder pa nam Iris Mulej tudi pošilja tale trenutek vroče pozdrave. Zdravo, Iris! Pozdravljena, Jasmina, najprej hvala za tole povabilo, vašo oddajo Klepet ob kavi. Najprej lepo pozdravljeni vsi vaši gledalci v Sloveniji, tukaj iz že kar precej poletne Črne gore. In upam, da imate tudi vi lepo vreme, sončka, tako kot mi tukaj. Absolutno, Iris, premalokrat si v Sloveniji, da bi te ulovili, evo, pa potem uporabimo tudi tehnologijo. Zdaj, veš, kaj me zanima? Mislim, tudi osebno, ne? Kateri je ta tvoj najljubši del materinstva, ki ga doživljaš? Moj najljubši del materinstva je v bistvu zelo enostavno. Preživljanje časa z mojo hčerko, vsak dan je nekaj novega, spoznavanje hčerkice, zdaj, ko odrašča, zdaj greš proti drugem letu, je to res vsak dan kakšna nova beseda, kakšen je nov trik, sicer pa mislim, da je nek tak največje bogatstvo, kot jo da otrok brezpogojna ljubezen, verjetno tole tudi vsaki mamici zelo znano. Hvala, Iris, da si tole delila. Veliko mamic ti tudi sledi. Kateri so tisti nasveti, ki se ti zdijo najbolj pomembni, ki jih v bistvu daješ naprej? Res je, veliko mamic se sprašuje za razne nasvete, mislim pa, da so najbolj pomembni tisti v zdravju. Jaz naprimer bi tu dala dva povdarka na zdravo prehrano otroka, veliko čim več sveže hrane, sadje, zelenjave, veliko vode. In pa ena stvar, ki mogoče, se mogoče ne zavedamo toliko, se pravi, vsak dan smo izpostavljeni sevanju in naši otroci že od malega, že od krčnih trebuščku, so nekako izpostavljeni sevanju telefona, ki ga uporablja mati, računalnik, televizija, glavnem,
sevanje na sokove. To je ena stvar, ki bi jaz bolj poudarila. In prav za ta primer evo, sem jaz našla eno super odejico, Belly Armor, ki ga tudi za Izabelo uporabljava. Tako da jaz bi toplo priporočila vsem mamicam, da se malce bolj spoznajo tudi za izdelki, za zaščito pri sevanju in pa posledicam škodljivega sevanja. Wow. Iris, ko govorimo o sevanju, katera se ti zdi tista najbolj pomembna informacija, ki bi se mogla zavedati? Samo sevanje je predvsem zelo nevarno, ker mislim, da je najbolj nevarno zaradi tega, ker se ga ne zavedamo. Uporaba telefonov in računalnikov je postala tukaj nekaj normalnega, vsakdanjega, da smo v bistvu res pozabili na zaščito. Naprimer, ljudje vsak dan uporabljamo telefon blizu glavi oziroma direkt na glavi. Laptope, se pravi računalnike v naročju, naprimer, povemo, da povzroča pri moških neplodnost, pa tudi seveda za ženske reproduktivne organe ni v redu. Ne? Zdaj pa še ena velika stvar spet za mamice, sevanje, kakor vemo, deluje pač na maso in tu naprimer otrok kot manjša masa je toliko bolj izpostavljen sevanju, se pravi več sevanja nekako deluje na njega, ne vem, kako se to povedati, ampak ja, otrok je pač še toliko v večji nevarnosti odrasli, ne? Tako da bi tukaj res moral malo omejiti uporabo direkt nase oziroma se zaščititi z določenimi izdelki in vem, da so tudi majice, spodnje perilo, kape, glavno mi zaenkrat imamo odejico, ki jo uporabljamo in je res pač za dostojnem načinu lahko uporabljaš. Iris, kje lahko spremljamo tvoje dogodivščine s tvojo princesko? Ja, torej najine prigode z Izabelo lahko spremljate na Instagramu Free Spirit Mama ali na blogu, ki ga zdaj pripravljam. V bistvu je že pripravljen, malo bo ugledal lučno, upam. Isto Free Spirit Mama in pa na Facebooku, pač v bistvu me pa kjerkoli najdete. Če Iris Mulej vtipkate. Glavna midve z Izabelo testirava kratko zanimive izdelke z razne stvari in tiste, ki se nam še posebej všeč, tudi priskrbiva kakšne kode s popusti, tako da mogoče si lahko kakšne stvari ugodneje privoščite in ne vem, zadovoljne sva, če nam sporočite svoje izkušnje, kako vam je kaj všeč, tako da spremljajte nas, midve pa tudi v bistvu raziskujeva in zmeri kaj novega najdeva in to deliva z nami. Odlično! Hvala lepa, Iris. A veš, smo hvaležni, kaj ti po tvoji zaslugi, evo, tudi za naše gledalce, 5% popust na torej izdelke Belly Armor z kodo IRIS5, torej IRIS5, po tebi seveda ti si to zrihtala našim gledalcem in seveda tudi gledalkam za njihove otročke oziroma vnučke in tako naprej. Iris, tebi pa pošiljamo lepe čudovite pozdrave v Črno goro, torej v Budvo, pa da se čim prej vidimo, objamemo, ko prideš znova nazaj v Slovenijo. Ja, še enkrat hvala za tole povabilo. Veselje mi je bilo pokramljati z vami, tako da želim vam vse lepo in spet pošiljam enega sončka iz Budve, tako da lep pozdrav vsem. Najlepša hvala, torej Iris. No, mi pa smo seveda preverili vse te stvari, kaj je res, kaj ni res. In v naši družbi v oddaji Klepet ob kavi je bil tudi stavbni biolog. Stavbna biologija namreč raziskuje vpliv vse teh stvari tudi z ustreznimi aparaturami in stavbni biolog Igor Šajn nam je tudi zaupal kaj več o temu, na kakšen način se lahko zaščitimo oziroma je tudi testiral to odejco, o kateri je govorila Iris Mulej in za katero vam je tudi zrihtala tale popust s kodo IRIS5. Dajmo pogledati, kaj je takrat povedal Igor Šajna. Ozaveščenost je tisti največji problem,
Moram sicer povedati iz terena, da se tudi v Sloveniji zelo povečuje ozaveščenost, smo pa še daleč od ostalih držav, recimo Avstrije, Nemčije, rekel, sosednjih evropskih držav. Kot en primer lahko samo navedem, v Nemčiji novograditeljni, ko gradijo hiše, že vsak tretji najame stavbne biologe za svetovanje, kako zgraditi hišo, ker ni samo elektrosmok, ne, še zrak, cel kup stvari, da bomo živeli v kakor se da naravnem in pa zdravju prijaznem okolju. V Sloveniji, recimo, sem prepričan, da 99% investitorjev niti pomisli ne na kaj taga. Ne. Treba je nek korak narediti, ne nazaj, ampak mogoče v drugo smer. Če človek ni pripravljen za svoje zdravje nič narediti, potem je popolnoma brez smisla sploh vprašanja si postavljati, kaj v to smer narediti. Je pa tako, da ljudje taki smo, jaz sem sam pred 10 leti hudo zbolel, ker sem na eni strani, kako bi rekel temu, preslišal opozorila in dobre nasvete, ampak velikrat je žal tako, da moramo na lastni koži občutiti da kaj naredimo, nek problem, da nekaj naredimo. Ja, tole je tista koda, ki vam jo je zrihtala Iris Mulej, direkt iz Črne gore, ne, kam vse sežejo njeni vplivi in ja, za vsa tista orodja oziroma za tisti pripomoček, ki torej pomaga zaščititi otročke oziroma mamice oziroma vse, ki bi želeli torej zaščititi naše organe, ki so še kako pomembni. Sicer pa, spoštovani gledalci in gledalke, res je, da sevanja ne vidimo, a še kako pomembno je. Osnovna stvar, ki jo lahko naredimo, je ta, da dejansko po noči za zdravje vseh ugašamo Wi-Fi in ga uporabljamo samo takrat, ko ga zares uporabljamo, oziroma si naštimamo nazaj na kabel in sploh nimamo ruterja, nimamo torej Wi-Fi-ja. Nekaj je vsekakor potrebno storiti, orgoniti so sicer fajn zadeva, ampak tele odejce pa spodnice za moške pa dejansko sami lahko vidite, da takoj zadevo zaustavijo in ravno zaradi tega, tako kot velike televizijske mreže v Ameriki, CNN in veliki časopisne hiše, tudi New York Times in podobno, podpirajo to tematiko in podpirajo torej Belly Armor kot neko zaščitno sredstvo. Tudi Klepet ob kavi se je za to odločil in poglejmo še nekaj pomembnih dejstev, ki se torej navezujejo na sevanje in na tisto najbolj rizično, najbolj ogrožujočo skupino, to so nosečnice, mlade mamice in otroci. Thank you.
Hvaležni in ponosni smo, da je to na voljo tudi v Sloveniji. In evo, Iris, spet je koda, ki vam jo je priborila Iris, ki tudi uporablja to odejco. Zdaj pa mogoče za vse tiste mlade, za mladino, za vse pravzaprav pomembne informacije, ki so tudi mene presenetile. Raziskave uporabe elektromagnetnega sevanja Wi-Fi, torej povezav pri mladostnikih, če imate najstnike doma, lejte jim to zaposlušati, so pokazale tveganja za razvoj škodljivih bioloških posledic. Ampak katerih? Kar težke so. Poškodba reproduktivnih organov, tukaj imamo razlog, zakaj je toliko neplodnosti v tem času, deformacija deoksiribonukleinske kisline, torej DNK, padec imunskega sistema, torej slab imunski sistem imamo ali pa je imunski sistem podivjal in to se kaže kot avtoimune bolezni. Spremenjena beljakovinska sestava možganov, moten spanec. Vsi vedmo, da kdor ne spi, da dejansko nič zase ne poskrbi. Potem imamo otežen razvoj možganov. Kažejo se posledice Wi-Fi-ja tudi kot motnje spomina, da seveda ne govorimo o tumorjih in ostalih stvareh, ki dejansko negativno torej poškodujejo naša telesa in to, kar mi smo. Kar smo rekli, najmanj, kar lahko naredite, je to, da ponoči ugasnete Wi-Fi in seveda, da se zemljite, da čim več hodite bosi, da se ne vem, objemate z drevesi, da se seveda tudi pokotalite po travi, ampak ne pozabi tudi na konkretne stvari, ki jih lahko naredite doma. Tega stavbnega biologa tudi lahko pokličete, če se želite konkretno lotiti tega. Sicer pa vse odeja, ki jo uporabljate med uporabo računalnika, med vožnjo, če se pogovarjate veliko po telefonu, tudi v avtu, takrat je sevanje kar precejšno, tudi sicer na cesti, v avtomobilu, oziroma ko gledate televizijo, prav tako, da se enostavno pokrijete, če sta najbolj pomemben del, kot bom to storila tudi sama in moram reči, da dekco Belly Armor uporabljam že kar nekaj časa, tudi sama vsakičko dejansko, kaj delam na računalniku, kaj gledam, kaj ti naši organi so pomembni in dejansko zaradi sevanja nimajo dobre komunikacije, to pa je tisto, kar to sevanje tudi zaustavi. Še kašla dodatna informacija na www.klepetobkavi.si, sicer pa, če nimate dostopa do interneta, nič 2 6200 230 je telefonska številka. Iris Mule pa vam je tako rekoč zrihtala 5% popust in sicer s kodo Iris 5, ki jo torej upišete pri naročilu preko spleta oziroma jo zaupate našim svetovalkam, ki vam bodo povedale, kaj kako do tega, da tašno odejco organsko dobite tudi sami na svoj dom in jo uporabljate. Naj vam osvetli. The amount of radiation, this radiation in our lives, even 20 years ago versus now. The radiation now that we're exposed to, our bodies are exposed to, are 1 quintillion times more than it was even 20 years ago.